Thank you.
Igra s vodo v Veldnu. Po noči je pa to še bolj zanimivo, ker je razsvetljeno. Sveta Lucija, kukaj pri nas. Na mostu malo glasbene podlage, po noči pa še svetlobna podlaga. Pa dobro šipa. No, pa je končalo. Žval je žejna. Ja, mi dva tudi, ne? Poslavljava se ob Lepeva Veldna.
smo med čudovitimi poljanami, poraščenih s krompirjem in pšenico. V zadju je Milan z Maksijem. Malo sva šla na rekreacijo s kolesom. Prihajata. Živjo! V zadju so pa karavanke. Tako čudovito. Bravo! Koroška, čeprav je avstrijska. O, tle se pa moja ljuba pele. To pa ni vsakdani dogodek. Pri pšeničnem polju. O, zdaj pa mountain bike, lej, na makadam. Gasa! In je odbrzela proti kepi. Ja. Vrti, breda, vrti. Hrib, ne? Vidi, kakšen hrib. Nad Klopinskim jezerom, je rekla Katarina. Tudi jaz mi smo govorili Klopinsko. No? Je Klopinsko jezero. Ja. Kaj so prispela zdaj? Sele cerkev. Ja. Lepo pika. In zade je vasica. Pod karavankami skrita. So najbolj ostre in hude zime. In največ snega. Slovenci pa zmoremo vse premagati. Tukaj med 800 prebivalci, še vedno 700 se jih izreka za Slovence. In če bo prav, bova si ogledala še cerkvico. To na taki idilični gorski dolini je ta zadeva postavljena. In še vedno so kmetje tukaj. Evo, uživajo pred hišo. Pred hlevčkom. Ti paše? In travnik, gledaj kako je lep. Šumi. Evo ga, snemam. Pa še ti peri v travnik. Lepši potem. Dve rožici. Zlatice in plavice, glej, plavkice. To smo imeli na poročnem aranžmaju, tele plavkice. No, in s tem pogledom se poslavljamo iz teh krajev. Ljuba gre. Radio pri cerkvici. Kako valjujo trate na vetru. Lep zračen dan danes. Zdaj smo pa pri cerkvi. Tle, kaj je spomenik žrtvam. Ražem.
med obirskim in železno kablo. Aha, zopet slovensko. Soteska, močna voda tu teče po včerajšnjem deževju. No. Tako. In konec. In že prihajamo v, na vas. Čakaj, kar stoj tlele. Smo pa zdaj, smo že v Sloveniji, prelepo jezersko, ob Planškarskem jezeru uživamo. A pa ne sam, da uživamo, tudi Maksi uživa. Kukor potuje sonce, in oblaki, tako se jezero spreminja. No, veš, kaj se pravi alpsko mleko. Ja. Nekako suva. Ni več mleka. Vse je popila. Vse je popila, ona Mikena lepa. Lejo, kako. Pazi, kaj je elektrika tle. Končno vidiš, saj nekaj kravic v Sloveniji. Ja. In vse imajo mladičke. Ja. Bikov pa nikjer. Ja, vse je bikov. Ja, to je vse umetno osemenjeno. Ja, to je umetno, to je. No. Lepa je ta, malo prej na Jezerskem. Zdaj pa je na mestu zločina. Dva dni po poroki sva tukaj bila, v hotelu, v predvoru. In značilno je, da je ta pod hudičovim borštom. To je bilo znamenje. Zadaj pa Stožič. Lepo je tukaj.